Kaj se namena tiče, je predvsem začeti promovirati posavsko kulinariko. Na tem področju je bilo do zdaj predvsem malo narjenega in to so neki začetki recimo takega malo bolj profesionalnega promoviranja posavskih jedi. Začeli smo s posavskim kotlom, ki ne bi po naših prepričanjih postala ena taka res karakteristična jed, recimo, ki bi jo načeloma mogla imeti vsaka gostilna v Posavju. Posavski koto, kako bi ga opisali tistim, ki ga ne poznajo? Ja, posavski koto je narejen po vzoru ostalih pokrajin, recimo po Sloveniji, pa tudi po drugih državah, recimo sestavljeni iz treh vrst mesa. Tukaj imamo seveda našega karakterističnega krško-poljskega prašiča, potem imamo divjačino, kjer dejansko danes ponujamo predvsem divjega prašiča, ki ga imamo v našem okolju, recimo seveda na pretek, in pa goveje meso. Ne? To so mesa, ki jih pravzaprav v tem okolju so že naši predniki že od nekdaj pridelovali. Polje pa tukaj seveda veliko zelenjave, ljudje v preteklosti recimo seveda okoli tega niso bili preveč striktni pa natančni, da mora biti točno taka in taka zelenjava, čeprav je receptura jasno napisana recimo, ampak tudi danes, kar se tega tiče, ne postavljamo nekih strogih kriterijev, ker so tudi naši predniki praktično v kotle oziroma v te tako imenovane lonce recimo dajali tisto, kar so takrat seveda imeli na razpolago. Danes ste pripravili pravzaprav to zabavno druženje, ampak tudi nekako tekmovalno. Koliko ekip se je udeležilo vašega poziva? 10 ekip tekmuje, praktično je zastopano celo Posavje. Z odzivom za prvič smo zelo zadovoljni. Tukaj imamo seveda, bom rekel, prave mojstre in verjamem, da bojo danes na poskušini prave kulinarične specialitete. Prišli ste s tako pobudo, kakšna je vaša vizija za naprej? Ja, naša vizija za naprej je seveda s tem nadaljevati. Znači, kot ojada, naziv prireditve, jaz vsaj upam, da bo postala tradicionalna. Tako da si želimo recimo to seveda tradicionalno vsako leto organizirati. Verjamem pa, da se nam bo v prihodnje pridružilo čedalje več ekip, pa seveda tudi več obiskovalcev. Ja, gre za ekološko kmečko tržnico. Skratka, tukaj je precej naših, tukaj so samo naši lokalni pridelovalci iz Posavja in seveda Bistrice ob Sotli in tega Obsotelja Kozjanskega. Tako da nekih industrijskih izdelkov tukaj ni. Znači so domače specialitete, ročne spretnosti recimo naših krajanov, občanov recimo, tako da smo tudi na to ponudbo recimo nadse presenečeni.
delna ciljna publika recimo predramiti predvsem domače lokalno posavsko prebivalstvo recimo, ampak glede na to, da računamo na tradicionalnost prireditve, nam je seveda privabiti obiskovalce iz širših krajev Slovenije, pa tudi seveda glede na to, da imamo Hrvaško v neposrednji bližini, tudi iz tujine. Vsak začetek je težak. Kljub vsemu ste danes zadovoljni? Ja, absolutno. Moram reči, da za prvič to velik podvig daje nam navdih za naprej, tako da se ni bad, da tega ne bi ponovili. In torej se vidimo ob letu Osoreč. Absolutno. Kulinarična dediščina Posavja, predstaviti lokalne posavske jedi in vse nas spodbuditi, da se uvrstijo na jedilnike posavskih domov in restauracij. Recepte za lokalne posavske jedi najdemo v knjigi Okusi Posavja, katere avtorici sta Lea Kuznič in Marjetka Rangel. V prvem delu vsebine so predstavljena starejša pričevanja o prehranjevanju v Posavju, uporaba sestavin, značilnosti vsakdanjega in prazničnega prehranjevanja, prehranjevanje ob različnih opravilih ter povezanost hrane z razvojem turizma. V drugem delu je zapisanih kar 118 receptov značilnih jedi. Kozjanski ajdovi krapi, splavarski golaž, zaroštan močnik, pečen kupon, bizeljski ajdov kolač in recept za pravi posavski kotu, po katerem danes kuharske skupine pripravljajo pravi posavski kotu. Sestavine morajo biti točno takšne, kot so v receptu, saj lahko pravi posavski kotu skuhamo le svinjino krško-poljskega prašiča ter bogatim naborom zelenjave, ki nam očitno kaže, da so včasih večino sestavin tradicionalnih posavskih jedi pridelovali na svojem vrtu. Sprehodite se do kuharskih skupin, ki že od jutra vihtijo svoje nože. To so kuharska skupina Posavc, Vinogradniško turistično-kulturno društvo Cerkje ob Krki, Selski dedje, Stojanski gadje, Kapelske šefice, Društvo ljubiteljev suhomesnatih dobrot, ekipa iz Pecirka, Fantje z vseh vetrov, Krtako in Pixi 650. Vabim vas, da preverite, kaj so do sedaj skuhali. Thank you.
baby, param pam.